Zgodovina, učiteljica življenja. Spominjamo se. 9. februarja 1742 se je v Trstu rodil nadškof Mihael Brigido. Ljubljansko škofijo je prevzel po smrti škofa Herberštajna. Obnovil je semenišče oziroma bogoslovni študij v Ljubljani, zavzemal se je za osebno posvečenje duhovnikov in njihovo izobraževanje. Poskrbel je za nadaljne prevajanje Japljevega svetega pisma. 9. februarja 1827 se je na Žvabu rodil jezikoslovec, publicist, politik in duhovnik Božidar Rajić. Objavljal je članke v Novicah, Celovškem Slovencu in reviji Naprej. Na današnji dan, leta 1869, se je v Kostanjevici na Krki rodil zdravnik Ivan Oražen. Pred smrtjo je premoženje namenil Oražnovemu domu, v katerem bivajo revnejši študentje. Leta 1871 se je v Doslovčah rodil pisatelj in duhovnik Franc Saleški Finžgar. Veliko je pisal, a bil najprej duhovnik. V tej vlogi so ga cenili tudi njegovi nasprotniki. 9. januarja 1899 se je v Šentilju na Koroškem rodil skladatelj Pavel Kernjak. Ker v mladosti ni imel priložnosti, se je pozneje sam glasbeno izobraževal. Pritegnilo ga je izročilo koroških pevskih zborov. Zapisoval in prirejal je ljudske pesmi, tudi lastne skladbe je skušal besedilu, harmoniji in melodiji približati koroškemu zborovskemu izročilu. Med najbolj znanimi njegovimi so Rož pod juna zila, Mojcej in Katrca. Na današnji dan leta 1953 je v Ljubljani umrl duhovnik, publicist in politik Karel Cankar, brat Ivana Cankarja. Rojen je bil na Vrhniki. Po končani gimnaziji in prvem letniku bogoslovja v Ljubljani je odšel v Sarajevo. Tam je bil leta 1903 posvečen v duhovnika. Po krajši katehetski službi ga je nadškof Stadler povabil na škofijo in mu zaupal več služb. Karel Cankar je postal urednik Hrvatskega dnevnika in kmalo zatem še katoliškega lista Nedelja. 15 let je bil škofijski tajnik, zatem pa kanonik. V tem času je nekaj mesecev pri njem bival brat Ivan Cankar. Akademik Janko Kos je v predavanju o Cankarju in krščanstvu o tem obisku v Sarajevu povedal. Leta 1909 je odšel v Sarajevo za nekaj mesecev k svojemu bratu Karlu, ki je bil že duhovnik in takrat tajnik sarajevskega nadškofa Štadlerja. In tu je Cankar nenadoma pokazal nekaj, česar ne bi pričakovali, šel je k spovedi in k obhajilu. To je sporočal dosti kasneje njegov brat Karlo in mu lahko verjamemo, to ni bila kakšna čudna izmišljotina, ampak je bilo to dejstvo. Tako Janko Kos o času, ki ga je Ivan Cankar preživel pri bratu v Sarajevu. 9. februarja 1958 je v Čikagu umrl pesnik in izseljeniški duhovnik Aleksander Urankar. Med prvo svetovno vojno je postal frančiškan. Kmalu po novi maši leta 1925 je odšel v Združene države Amerike. Pesmi z izseljensko tematiko je objavljal v Ave Mariji. Rubriko je pripravil Tone Gorjup.